Spoštovani predsednik republike, dragi prijatelj Zoki, vseh drugih pa v smislu modernega varčevanja z časom ne bom omenjal. Smatrate se pa vsi prisrčno pozdravljeni, tisti, ki ste v prvih vrstah, pa tudi tisti, ki ste vse tamle gor do nunske cerkve. Slovenski odpor od kmečkih puntov pa preko taborskega gibanja pa gibanja majske deklaracije pa tigra in majstra pa partizanskega štiriletnega odpora in boja pa odpor teritorialne obrambe in policije, ki se ji pa moram danes za njeno donacijo domovini posebej zahvaliti. Isto velja za partizanski pevski zbor. Slovenski odpor je bil največje in najbolj veličastno, prelomno dejanje v naši zgodovini. Luč odpora se ni ugasnila 4 leta težke borbe med vojno. V tem odporu je slovenski narod dosegel združeno Slovenijo, ki si jo je zapisal sredi 19. stoletja v svoj narodni program. Ta združena Slovenija je z priključitvijo Primorske 16. septembra 43. leta bila ustvarjena, ampak s tem je Slovenija postala tudi pomorska dežela. Ustvarjali smo, kot je Kidrič dejal, državo v državi, pod zemljo, ne v garažah, ampak v bunkerjih, po celi Ljubljani. Tamle gor je bila zraven policije glavna tiskarna. Vsa Ljubljana je bila polna skrivališč. Tamle v Plečnikovi biblioteki je bil sloviti slavistični seminar, kjer se niso pripravljali samo letaki, ampak so se snažile tudi puške in pištole. Tu na tej univerzi, kjer imate ob vhodu monolitni spomenik, na katerega je uklesano ime 200 slušateljev Ljubljanske univerze, ki so žrtvovali svoje življenje za domovino v teku druge svetovne vojne. Pod njihovimi imeni
Imate pa gesmo: Čuvaj domovino, brani nje prostost. Iz te države v državi so pognale korenine naše današnje svobodne, neodvisne Slovenije. V temeljno ustavno listino smo v preambuli v drugem paragrafu ponosno zapisali, upoštevajoč dejstvo, da je Republika Slovenija že bila država. To smo zakoličili 27. septembra 89. leta, ko smo v ustavo zapisali zlato pravilo. Zlato pravilo slovenske suverenosti, pravico slovenske samoodločbe, ki so jo naši bratje, veterani vojne za Slovenijo, tudi uresničili. V slovenskem ljudstvu so se od kmečkih uporov nabirale ustvarjalne energije, ki so v teku narodno-osvobodilne borbe z elementarno silo prišle na dan. Akademik Peternu je zbral 4 debele zvezke partizanskih pesnitev, ki so najboljši dokaz spontanosti in vitalnosti, s katero je živel slovenski odpor v teku narodno-osvobodilne borbe, ki ni bila samo narodna revolucija, ne samo socialna revolucija, ampak in predvsem kulturna revolucija. V teku težke borbe se je rodila iz nekdaj podložniškega naroda, samozavest slovenskega naroda, samozavest, ki smo jo pokazali na plebiscitu, ki je vzel sapo celemu svetu. Ta presenetljiva enotnost na plebiscitu je pa bila kronana z oboroženim odporom slovenskega naroda novemu poizkusil posužnjevanja našega naroda, ki smo se mu z isto enotnostjo odprli. Osvobodilna fronta je organizirala in vodila ta partizanski odpor. Osvobodilna fronta je bila sestavljena iz 3
osnovnih politično-ideoloških tokov takratne Slovenije, krščanskega, liberalnega in komunističnega. Komunisti so spoznali, da brez nacionalne emancipacije ne more biti tudi družbene preureditve. Krščanski socialisti in liberalci so pa prav tako spoznali in priznali, da bi bila narodna osvoboditev brez socialne pravičnosti prazna. Zato se je osvobodilno gibanje povezalo v svetovni tok antifašističnega gibanja. Zavezniki so že v Atlantski listini proklamirali pravico vsakega naroda na samoodločbo. In za to pravico smo se borili tudi v Partizanih, se je zaborila za to Osvobodilna fronta. Ta odločitev, ki je zajela ves narod, od Gosposvetskega polja pa do Kolpe, od Mure pa do Trsta, ta odločitev je predstavljala mehko silo, mehko moč. Iz te mehke moči narodne samozavesti je pa rasla trda moč partizanske vojske. Ta vojska je bila del zavezniških armad, antifašističnih armad, ki so združevale demokratični zahod in socialistični vzhod. To zavezništvo, kateremu smo se pridružili mi, je pa moralo z koraki sile izboriti zmago. Rušili smo mostove. Spomnite se, da je bila akcija Preserskega mostu že zgodaj 41. leta, da je kasneje padel Štampetov most, da je spadel most na Doliču, da smo skupaj z angleško avijacijo napadali most v Litiji, da je naša vojska izvedla akcijo v Baški grapi, za katero je komandant Sredozemlja Wilson posebej častitev maršalu Titu. In v tem telegramu izrecno rekel, ta vaša akcija veliko pomaga našim naporom v Južni Italiji in Normandiji in je s tem priznal našo vojsko za integralni del zavezniške vojske in operacije. Vaš predhodnik, gospod predsednik Janez Drnovšek, je pa ob slični priliki, kakršna je danes, izrekel zgodovinske besede, direktno ga citiram: slovenski partizani so pomagali osvoboditvi Evropo in Slovenijo. Zato je njihova zasluga
nesporna in večna. Ne skrivam, bilo je tudi takih, ki so nasprotovali oboroženi borbi in odporu. Danes se tudi oni predstavljajo kot odporniško gibanje. Nedavno mi je prišlo v roke neka edicija vikarjata v naši vojski, kjer se domobranci proglašajo za odpornike. Resnici za ljubo pa moram jaz, kot veste, rad govorim samo na osnovi trdih, gospod predsednik, nepopravljenih dokumentov. Tale naša lepa dežela je bila imperialistično priključena kraljevini Italiji 3. maja 41. leta. Dovolite, da vam prečitam besedo za besedo, kako je ljubljanski škofijski list 31. julija v številki 4-5 to aneksijo, ki je nezakonita po vseh pravilih mednarodnega prava, kako je to aneksijo pozdravil. Besedo za besedo citiram iz škofijskega lista. Hvaležni smo Bogu, ki je voditelju velike Italije navdihnil misli velikodušne pravičnosti in uvidevne modrosti, s katero je predlagal njegovi visokosti kralju in cesarju ustanovitev ljubljanske pokrajine. Tako da veste, za naše zasuženje je kriv vsemogočni Bog. Pa ne samo to. Komandant 11. armadnega zbora, ki je izvajal okupacijo in neštete zločine po temle delu naše domovine, je bil general Mario Roboti. Veliki zgodovinar Tone Ferenc je v svoji, kot je sam rekel, v svojem delaholiku ugotovil, da je samo ta general Roboti podpis dal pod 1569 smrtnih obsodb. Ko pa se je general Roboti poslavljal iz Slovenije 12. decembra 42. leta, mu je pa ljubljanski škof v italijanščini napisal poslovilno pismo, v katerem mu pošilja obilni Božji blagoslov za njegovo delo. V italijanščini, da ne bo dvoma, pravi: nel momento della vostra partenza di Ljubljana
auguro a vostra eccellenza abbondante benedizione di Dio per vostra opera. Niblo dovol navadni blagoslov, moral je biti blagoslov vsemogočnega Boga za človeka, ki je pobil 1569 slovenskih žrtev. Slovenski narod je šel čez strahotno trpljenje. Veste, trpljenje je pa kot ogen. Uničuje, pa tudi očiščuje. In v teku narodno-osvobodilne borbe smo doživeli, kot bi Cankar dejal, očiščenje in pomlajenje. Doživeli smo nove vrednote. Te nove, vrednote so predvsem domoljubna samozavest, ki nas je pripeljala do te svobodne mednarodno priznane države, kakršno danes uživamo. Partizanska borba nam je v narodni značaj, kot bi rekel Kocbek, ucepila socialno solidarnost. In končno, ko sem že citiral Kocbeka, Kocbek je dejal, da je bila ljudska demokracija največja pridobitev narodno-osvobodilne borbe. Jaz se opravičujem za uporabo tega izraza ljudska demokracija, ki je po vojni bil zlorabljen za diktature, ki so se razvile v sovjetskem interesnem področju Evrope. Ampak Kocbek je pod ljudsko demokracijo razumel, da ni dovolj strankarska demokracija, ki se razvija tamle v parlamentu. Čeprav, Renata, nimamo nič proti parlamentu, ampak za cel, za pojmovanje demokracije samo parlamentarna razprava in polemika ni dovolj. Demokracija rabi glas naroda, kakršen ste vi. In če pogledamo na današnji dan, ta velika načela vrednot se nesramno kršijo. Padli smo skupaj z celim svetom v past dolgov. Cel svet je dolžen, veste. Ekonomisti so zračunali, da so celotni dolgovi v svetu danes enaki celotnemu družbenemu proizvodu, ki ga svet v enem letu proizvede. Z dolgom, veste, je pa tako. Če sem jaz dolžan, nisem več svoboden. Ampak nad menoj gospodari tisti, ki sem mu jaz dolžan. Če je pa narod prezadolžen, pa ni več suveren. Zaradi tega smatram, da moramo za vsako ceno
prideti iz te pasti dolga. Vprašanje ni ali, ampak kako. Samo tri so poti, da se rešim tega zla. Prva pot je, da zmanjšujem svoje izdatke. Druga pot je, da povečujem svoje prihodke. Tretja pot je pa, da povečujem svojo produktivnost, da razvijam svojo gospodarstvo in svojo kulturo. Žal. Žal se takozvani paket, s katerim se uveljavlja zlato pravilo, se ta paket omejuje samo na prvo pot zmanjševanja izdatkov. In to, oprosti Zoran, imenuje varčevanje. Veš, po vojni smo tudi jemali, ampak smo temu rekli nacionalizacija. Varčevanje mora biti prostovoljno. Veliki slovenski psiholog svetovnega glasa, dr. Anton Trstenjak, je rekel, da smo Slovenci po značaju delavni, pošteni in varčni. No, ker vsi veste, da sem se v svojem življenju ukvarjal z gospodarstvom. Sem pa šel pa pogledal malo po mednarodni statistiki. In kaj sem ugotovil? Mednarodna statistika govori o tem, da slovenska gospodinstva že vrsto let štedijo 16% od razpoložljivega dohodka. Povprečje Evropske unije je 10, povprečje Amerike pa samo 5. Zdaj pa nam pravijo, da moramo štediti in da moramo toliko štediti, kolikor gospod Barroso lahko več potroši. Zaradi tega smatram, da je ves tale pritisk in naval okrog takozvanega varčevanja varanje resnične situacije. Pa ne morete za Božjo voljo vi jemati porodnicam, pa družinam, pa tisti ubogi starki tam gor v hribih. Istočasno pa zmanjševati davek kompanijam na davek na dobiček. Zmanjševati dajatve premožnih, obremenjevati pa siromašne. Mi smo v težki situaciji. Jaz se strinjam z oki s teboj. Mi moramo se odrekati, ampak proporcionalno in pravično.
Tisti, ki jim je sreča v življenju dala več, naj tudi doprinašajo več. Tisti, ki pa imajo malo, naj pa v smislu socialne solidarnosti to tudi zadržijo. Želim vam pa za konec reči samo sledeče. Sila, grožnja in prevara nas ne bodo pripeljale iz sedanje zagate. Mi se vsi zavedamo, da za ceno svoje nacionalne suverenosti moramo priti iz te zagate dolga. In zaradi tega smo pripravljeni na razumna omejevanja, na racionalizacijo določenih izdatkov državnega proračuna. Ne morem in ne morem pa sprejeti, da bodo poslanci dobivali nadomestila še naprej, da bo pa uboga starka svoje stare in zadnje dni preživljala v strahu, če bo lahko preživela. Zaradi tega verjamem, da je rešitev iz sedanje situacije v tem, kar ste, gospod predsednik, tamle gor na drugem zboru rekli, dialog, dialog, dialog. Treba se je pogovarjati, ampak to ne sme biti dialog gluhih. Rešitev in današnje zagate bomo našli samo, če bomo spoštovali poštenost, pravičnost in socialno dogovarjanje. Hvala lepa.